Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in v naši smrtni ujami. In beseda vas opostala. In med nami prebivala. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovena si med ženami in blagoslovena je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in v naši smrtni ujami. Prosi za nas, da Božja porodnica, da postanemo vredni obljub Kristusove. Marija, nebeški oče, hvala, da sem znal, da usvečenje svojega sina, posvečenje in podpira nas svoje milosti in nas ponevno trpljenje križi, da pravi slavi vse ime po Kristusu našem Gospodu. Amen. Gospoda, se naj in večni mir pokoj. In večna ručna in svete. Ne počiva v miru. Amen. Vemo načeta na sina in svetega duha. Amen. Dragi prijatelji, če damo v svojem življenju Boga na prvo mesto, so vsekako stvari na pravem mesto. Hvala mi, Jezus in Marija, dragi moji prijatelji. Danes sem gost v Škofiji Murska Sobota, to je v Župniji grad. In toplo pozdravljam tukajšnjega župnika Markota. Bog vas živi in Bog vas zdravi, da ste z nami. Pozdravljam, dobrodošli. Hvala. Morda bi vas prosil, da se bi našim gledalcem predstavili. Ja, sem
Marko Magdić, zvijerom iz Žepnije Ljutomer. Novu mašu sam je opet odvodio čest. Posjetio me škof Marijan Turnček. Vendar sam nekaj časa daroval v škofiji Celje, tako da sem izkušnje nabiral v tistem delu Slovenije in toliko nisem poznal utripa v tem prostoru. Kako so vas pa pravzaprav župljani sprejeli, kakšni so bili tisti prvi, tisti, ko ste sprejeli župnijo grad? Ja, najprej so me opozorili oziroma so mi povedali tisti, ki so poznali vse župnije v Sloveniji, aha, ti pa greš v to župnijo, kjer je lepa cerkev, ki je prenovil arhitekt Plečnik, njegovo zadnje delo. In to je otoček med vrečanskimi župnijami. In to je za me bilo nekaj novega. Takoj, ko sem prišel sem, smo imeli ekumenske poroke, 200 bili. In sem se pač soočal z novimi stvarmi. Župljani so pa predtem bili eno leto brez svojega duhovnika, župnija je bila v soupravi in so težko čakali na trenutek, da pride spet župnik, ki bo stanoval z njimi. Tako da naša škofija je manjša in bolj kot ne ljudje poznajo vse duhovnike. In predtem je prišel 1. august 2012, se je ogibalo, kdo bo prišel. Misli so bile razna imena in potem so sami župljani priznali, na vas pa noben ni pomislil, ker so me morda videli nekateri samo o posvečeni Murske Sobote, potem pa se tako deloval daleč od Murske Sobote. In tista prva maša, ki sem odpravil 1. augusta, se mi je zdela nekaj posebnega, ker je veliko ljudi prišlo v svetišče takrat pogledati, kdo bo sedaj z nami. Tako mi je stalo spomin tisti prvi dan, prvi sprejem. Lepo, lepo. Kakšen je otrip župnije grad? Ja, mogoče bi samo malo širše predstavo Goričko. Na zahodni strani živi drugače kot Goričko na vzhodni strani. Tukaj je zaradi bližine Avstrije manj ljudi v zadnjem času odšlo iz kraja, ker so službe, ker so delovna mesta. Res je, da je pač zahtevno delo, tisti, ki se odločijo z delo tam, garajo, bi lahko rekel. Ampak hvala Bogu, vsaj zaradi tega ljudje tako ne odhajajo, kot pa recimo na vzhodnem delu Grčkega. Tako da, kljub temu se župnija nekoliko manjša, vernih je manj, kot je bilo prej, imamo vedno več pogrebov kot krstov, ampak hvala Bogu, v zadnjem času neka odprtost za življenje se pokazala in nekateri v vseh je prav lepo videti, da je veliko mladega življenja, veliko otrok in to nas navdaja z upanjem. Veroučencev imamo nekaj čez 100, duhovnik, ki je deloval pred mano, zdaj že pokojni Štefan Kuhar, je pa takrat pri veru, ko je imel telo 30 nazaj, še 400 otrok, 400 veroučencev. Zdaj smo prišli v te številke, ampak seveda, da se je nekako konstantno, da s tem nekaj časa ne bo živeli, pa upamo, da se bo malo še kaj popravilo. V župni imamo tudi romsko skupnost, tako da se potem soočamo tudi s tem izzivom, tam je veliko tudi posebej in nas podrobno tudi nekaj naučijo, njihov odnos do Marije je drugačen, tako bi rekel, da zelo častijo Marijo. Tudi ob pogrebih zaznamo, da se nekako drugače poslavljajo kot ostali verniki naši župniji. Tako, zdaj smo pred glavnimi vrati. Skozi ta vrata
mnogi vstopijo na dogodke, na katere so se dolgo pripravljali, birma, poroka in na druge zakramente. Zvonik te cerkve je najbrž nekoč stal ločeno od ladje, tako da se razmišlja, da bi naj cerkev stala že nekje morda v 11. stoletju. Cerkve v Župniji grad je zadnje delo arhitekta Plečnika. Stari del prezbiterij ima v središču podobo Marije, ki je iz leta 1510. Tako glavni oltar je bil prenovljen pred približno 30 leti. Levo od Marije vidimo svetega Jožefa. Atributa sta dve grlice oziroma dolgolobčka. Na desni strani pa je Janez Krstnik z napisom Ex Agnus Dei, glede Jagne Božje. Na vrhu vidimo Boga Očeta in potem podobo svetega duha, kar predstavlja golob. Ob strani še je stenski tabernakel. Gotske poteze ima. To tudi priča o tem, da je tudi ta cerkev bil grajen pred Tridentinskim koncilom. Nekoč je bil ta prostor zakristija. Za nekaj se zakristija zgradila dodatno posebej in danes je tukaj kapela Lučke Matere Božje. In začasno imamo tudi krstni kamen na tem mestu, dokler se ne bo tisti prostor prenovil, kamor bomo ga potem pozneje tudi dali. V duši kapeli imamo nekaj leto mašo, to je ob godu Lučke Matere Božje. Takrat se tukaj tudi lahko prejme zakrament bolniškega mozidenja. Adventne vence so izdelali sodelovke, sodelovci Župnijske Karitas. Smo jih tudi povezali z dobrodelnostjo. Dar, ki se ga nameni za ta adventni venec, gre za potrebe Karitas. Nekako vedno se kaže to, da so tudi naši župniji že kar ljudje, ki težko živijo brez dodatne pomoči. Katere skupine pa deluje v vaši župniji, gospod župnik Marko? Ja, hvala Bogu, veliko pomočnikov ima kot župnik. Najprej bi omenil člana Župnijskega postranega sveta, ki pomagajo na razotere načine. Enkrat mesec že se srečujemo, potem imamo Župnijsko Karitas, biblično skupino,
animatorjev imamo nekaj, tako da tudi skupina oblikovana. Molitveno skupino imamo, ki se srečuje 13. meseca in moli v duhu fatimske duhovnosti. Potem, hvala Bogu, imamo veliko članov, ki so v rožah, živega rožnega venca. Hvala Bogu za vse molivce in tudi k sreči še tudi kakšni mlajši so v zadnjem času pristopili. Imamo tudi skupino bravcev, krasilci, tudi sodelavci v širšem smislu. Tako da še mnoge svete duše so, ki pomagajo priložnostno. Tako da je živ neko lažje. Lepo, lepo. Jaz bi še naše gledalce so tiste malini čestirce, ki živijo povabljeno krščanski strežnik RKC Poti, kjer je link v živo v kapelo Fatinske matere Božje. Dragi prijatelji, dobri ljudje, lepo pozdravljam tukaj dve gospe, gospod Štefko pa gospod Mahelo, bo poživi. Hvala Jezus, Bog taj. Morda bi vas gospoda Mihajljiva prosil, da bi se našim gledalcem morda predstavili. Jaz sem Mihajla, dolgoletna katehistinja tukaj v Župniji grad. Sem tudi predsednica združenja Marije Pomočnice, ki deluje v Murski Soboti. Drugače pa torej kristijanka, ki ljubi Jezusa, torej ki se trudi, da bi res hodila na tej svoji poti za Jezusom, to tudi prenašala na svoje veroučence, prijatelje, sodelavce v službi. To ste nam zelo lepo povedali. Kako pa otroci sprejemajo Jezusa? Kakšen je tisti, kako jih znate bliže? Ja, torej za otroci ni vse tako, kot ko smo hodili na katehetsko šolo, torej da je vse na papirju napisano, ampak predvsem danes otroci potrebujejo tisti osebni stik, da se z njimi pogovarjamo, da jih znam tudi poslušati. Kajte, družba je zelo težka danes, družine, tudi ta odsotnost staršev, služba in potem so oni čutijo samoto. Ne? In tudi, ko mi tako pridemo skupaj, pa se poslušamo, pa mi povejo, joj to, pa ta država, pa šola, pa tako, da čutim predvsem ta osebni odnos z njimi. Potem pa tudi skozi igro, da jih vodimo naprej, ne? To predvsem ta. Kaj pa vam pomeni molitev rožnega venca? Ja, to sem pa že kot mala, torej pri veruku, spoznala, da je molitev nekaj posebnega. Potem je bilo torej, tisti osnovni obrazci, ki smo jih ponavljali. Potem pa, če dalje bolj, je molitev postajala pogovor z Jezusom. Torej, ali samo molitev rožnega venca, ali pa tudi ta spontana molitev, ko si sam povedal, Jezus, zdaj sem po tej težavi, potrebujem te, pridi na pomoč. Torej tudi kot članica Združenja Marije Pomočnice podpiramo to molitev, širjenje pobožnosti rožnega venca, širjenje češčenja Jezusa v najsvetejšem zakramentu. Torej v osebnem življenju čutim pomoč zbrane molitve, pogovora in se niti ne predstavljam biti katehistinja ali pa biti v tem svetu brez molitve. Tako tudi vsakemu prijatelju oziroma sodelavcu, ki me sreča, želim položiti na srce, da se naj zateka k molitvi ali branju svetega pisma ali vsakršnekoli knjige, ki govori o nekem dobrem, spoštljivem obnašanju do sočloveka in ja, živim za molitev. Jaz sem vesel, da vam molitev sreča. Morda, ker so tudi z nami mlajši gledalci oddaje Pot poti, kako pravzaprav nagovoriti mladega otroka za Jezusa, verjetno je tu potrebno tudi vzgled? Ja, zelo podpiramo, ne, da je vzgled zelo potreben. Tako tudi staršem povem vedno, da otroka vprašajte, ko pride
od veruka, kaj ste popočeli pri veruku, isto tako kot ga vprašajo za šolo, ne, da bo otrok spoznal mama, oče, pa nekaj data na veruk, ne, da je to tudi nekaj pomembnega. Potem seveda, da skupaj grejo k sveti maši. Mi katehisti lahko povemo, ja, kako je pomembna sveta maša, kako se z nje živi, kaj dobimo, ampak če otrok ne bo videl, da gre z njim njegova mama ali oče, ne bo to vzel tako zares tako pomembnega. Ne. Potem tudi povem jim, da ja, molitev, da molijo, da pa tudi zvečer, ko grejo spat, lahko tudi Jezusu povejo, Jezus, hvala ti za današnji dan, hvala ti za dobro oceno ali slabo oceno, torej navajam jih na ta osebni pogovor, ne, da ni potrebno 10 zdravih Marij, ampak lahko tudi zmolijo en zdravo Marijo, pa se pogovorijo, pa isto velja, ne, to predvsem ne je važna tista količina, ampak odprto srce, pa da čuti otrok, joj pa Jezus me posluša, Marija je z mano, angeli, da se odpre srce. Ne. Mislim, sem, da se to tako lepo razloži. Kada damo tudi gospe Šefki beseda, morda bi vas prosil, da bi se nam predstavili, kajti Karitas, karitativno dejavnost je vredno v teh težkih časih zelo pomembna. Ja, prav imate. Veliko je ljudi, ki potrebujejo naše pomoči, tako denarne, materialne, pa tudi duhovne, kot so ljudje, da jim prisluhnemo, da jim stopimo nasproti. Vsekakor je stiska današnjega dneka velika. Večkrat je to se pokaže tudi kot duhovna stiska, ali pa tako, samo tako, da ga sprejmemo, da ga slišimo, da ga opazimo, da pridemo nasproti. Še to je veliko. Zato se jaz kot vse prostovoljke v Karitasu trudimo, da vidimo te potrebe. Da v svoji soseščini oziroma v kraju, kjer živimo, obiskujemo ljudi, da se pozanimamo, kako živijo in po naših močeh jim pomagamo. Lepo, lepo. Morda bi vas prosil, kako vidite vašega gospoda župnika, oddaje pod poti gledalci izbirajo goste, zato sem tudi jaz danes vaš gost, pa bi morda vas prosil, da to poveste v prekmurskem jeziku, kajti dialekt je tudi zelo pomemben oziroma lep. To je tudi del slovenske pograde plave. Fej smo se razveselili, ko smo zvedli, ko dobimo novega gospoda župnika. En čas smo bili brez župnika, oziroma je v našo župnijo prihajal gospod Ivan Kranjec, dekan z Cankovske župnije, in te smo bili zelo veseli, ko smo ga dobili. Seveda, nova moč in zelo, naš gospod župnik je zelo tenko čuten, ko nas zna prisluhnite. In hvala Bogu za to, ko ga imamo, pa želimo si, da bi še dobili nas na stolu. Hvala, tudi gospod. Ja, tudi mi, če gledam bolj z mladega vzornega kota, ne, smo tudi bili zelo veseli, predvsem otroci pa to, ne, da je naš župnik tudi mladi, joj pa mlad, pa to pomembno je tudi za duhovne poklice. Torej, da se mlad človek odloča, pa otroci, ki gledajo, mladi župnik je, pa tudi to, da je zelo takšen, da posluša, da nas razume, da je pripravljen na pogovor, tudi na igro. Otroci so vse eno za igro, pa potem, da mimo tega tudi spoznavajo. Jaz se vam obema zahvaljujem za pogovor, jaz verjamem, da bomo v duhu molitve povezani z našimi gledalci in vam kot tudi županom in skupnosti želimo obilo Božjega blagoslova, vse dobro in naj nas predane, navdihne ta Jezusov duh miru. Hvala. Prihajajo dneve, narava se umirja, vse se nekako spravlja k počitkom. Narava ima sikdar prav, kakorkoli se mi upiramo oziroma izbiramo neka svoja pota. Župnik je že na začetku povedal, ka človek nuca duhovni mir oziroma duhovno zadovoljstvo
in tudi materialna plat je prisotna. Če imamo to oboje, smo nekako zadovoljni, ampak vsak mora za sebi najbolje znati, kdaj je ta mera. Tista prava, ki ti nosi zadovoljstvo. Kaj ti pomaga, če imaš vilo, če imaš avto, če imaš nekaj, če nimaš k srcu miru. Trgovine se polnijo z razno raznimi materiali, nekako pričakujemo, aha, tovnico, nekaj tisto, obdarim enega, obdarim ovoga, čim več napljubiti in odnesti nekomi na dom. Če je to zadovoljstvo in mir v srcu, potem to počnimo. Vendar sem pripričana, kam takšne prevelike materialne stvari sreče in zadovoljstva ne nosijo. Ali ni vredno, če večkrat obiščeš sočloveka, sorodnika, da mu nameniš lepo besedo, da se z njim pogovoriš, da se z njim nasmeješ, da z njim preživiš kratek ali tudi daljši čas. V teh dneh vam želim predvsem toga prvoga. Miru, sreče in zadovoljstva v duši ter iskreni družen. Imejmo vsi skupaj lepe praznike do novega leta, ko se pravi, da po novem letu vse boljše bo. Upajmo, da bo res. Hvala lepa. Kje jemljete pomoč, gospod župnik Marko, da ste tako blizu ljudem, da jih skušate prisluhniti, stati ob strani? To so stvari, ki sem jih tudi povzel po pismih naših gledalcev, pa vem, da ste skromni, ampak prav je tudi to, kaj rečete. Ja, najbolj se spominjam tega, kaj mi je povedal gospod Škof, predtem sem prišel v župni grad, ko je opazoval malo, kako je potekalo življenje v drugih župnijah, me je pozoril na spovednico. Bodi na razpolago in tudi sam bodi prijemni tega zakramenta. In druge besede, ki je tudi gospod Škov dejal, ali lahko duhovnik kaj več naredi za župljane, kako je molitev? Ali lahko kaj jim več pripomore z drugimi stvarmi? In tako sem videl, da začeti bo treba pri Kristusu in iz tega, če je mojtem na prvo mesto, se mi zdi, da se potem tudi drugo skozi teh dneva nekako na pravi način ne reši. Tako skušam skrbeti za to, da se nekako uresničuje posvečevanje. Lepo, je pa verjetno za vse nas katolike tudi obisk svete maše, ko nas je za prepolni, prepoji z to njegovo ljubeznjo svetlovo in nam, da ta mir tudi ponesemo med svoje najbližje sodelavce v službo. Ja, vedno znova se spominjam tega, kar je nekoč papa še svoj drugi dejal, pa in duhovnikom, skušajte vsako mašo pavlja, kako da je vaša prva. In tako po odzivih ljudi večkrat se dobi potrditev, kakšno silno moč ima se zadaritev. Nekoč mi je nek gospod dejal, da je prišel zakonsko krizo in je razmišljal o ločitvi. Pa sem imela več otrok žena in tako je razmišljal, če sem se najprej poročil civilno, pa potem crkveno, bom skušal vse obratno. Najprej to na crkvenem področju, potem pa bom na civilnem. In je šel k svete maši, ter prinesel v seboj te težave in v času povzdigovanja, ko je duhovnik dvigal sveto hostijo, tako mi je povedal, je nenadoma ga nekaj spreletelo, dobil posebno moč, voljo, pogum,
in začutil Kristusovo prisotnost. In to je samo eno izmed pričevanj, ki nekako pokaže na to, kakšno silno moč ima Sveta Maša, kako Kristus lepša naše življenje. Tukaj slišimo tudi zvonček, jaz sem pa naši gledalce povabim, da si privoščimo eno lepo pesem in upam, da nas bo ta pesem nagovorila za Jezusa. Zahvala Mariji na prvem mestu. Mariji in Jezusu zahvala. Tako da v naši župniji vsaj opažam, da nekateri posamezniki gojijo močno zaupanje do Marije. Glede Slovencev pa bi težko ne govoril. Glavnem, po teh posameznikih pa bi lahko rekel, da smo Marijin narod. Tudi tisti rek, da živite preko Marije, pri tem Kezusu, ne? Po Marije Kezusu, ja. Potem, ja, žrnitski praznik, Marijino nebozetje, je
naši župni je to proščenje, rečejo, ali žegnanje. In v dekaniji bi skoraj lahko rekel, da je to še edino tisto proščenje v tem starem smislu, da se čas ustavi, ljudje pridejo, svetišče, sejem je, tako, da je obisk množičen. Drugi, v sosednjih župnijah, ko ima druge svetnike, zaradi tega, ker goduje med tednom in ta teden dela prostodan, je to drugače. Tu pa močno doživimo, da je to praznik, da se povežemo z Marijo in tudi je bolj praznik družin. Z naše župnije je dosti ljudi šlo v ZDA, tudi kakšni sorodniki se vrnejo, tako da se močno čuti, da se pridružuje velika maša, že je začetku meseca avgusta, priprave tečejo, da lahko rečemo, ta praznik nas zaznamuje. Svete maše imamo že od 6. ure naprej, potem zadnje v 10. pa je slovesno, ko pač povabimo čisto do vašnega škofa. Na predvečer pa je redno vsako leto z nami gospod škof, monsignor Peter Štumpf. Na sam praznik je vedno v turnišču, na predvečer pa pride med nas, imamo potem svete maše slovesno, tudi procesijo z lučkami. Tako, lep dogodek, ki nas je močno obogati. Lepo. Tudi danes smo bili pri sveti maši, kar je bilo kar precej ljudi v tej grajski kapeli, pa smo da prosim, da me dopolniti. Ja, sveta maša je bila v grajskem poslopju, vendar ne v kapeli, kapela je bila že premajhna. Včasih je tam bila kapela posvečena povišenju svetega križa, zato ker je bilo veliko ljudi, smo šli v en večji prostor. Sveta maša v grajskem poslopju je povezana z zgodom svetega Andreja, nekoč je bil tu obrati sejem za Andrejevo in takrat je bilo veliko možnosti, da so ljudje tudi materialno se malo obogatili. Tako pravijo, da je standard potem rastel ob takih dogodkih. Nekaj so prodali, nekaj so kupili, seveda bilo se povezano najbolj s svetim Andrejem. Razumeli se ga kot priplušnika in duhovnega velikana, ki jim pomaga v življenju. Lepo. Kako pa vidite krščansko družino v vaši župniji? Ja, krščanska družina v naši župniji še nekako tradicionalno se sooča s krstom, verukom, tudi nek odnos do župnije se goji, ampak kakor druge po Sloveniji, tudi tu se začuti, da na družino pritiska v različne stvari. Tako da je tudi izziv za starše, da bi si nekako oblikovali tako družinanje, da bi skupaj. Tako bogatere silnice delujejo na družino in jo skušajo nekako razdeliti. Ja, veliki izziv je tudi priprava na to, da bi zaživela zakonska skupina. Pred časom je živi poskus, pa nekako ni zaživelo. In vidimo, da v sosednjih župnijah, kjer župnijske zakonske skupine delujejo, je tudi mladina neprisotna. Nekako skupaj živijo s Kristusom in mladi tam ostanejo, so aktivni. Tako da nekako pot mladine vidim preko zakonske skupine. Je pa verjetno tudi to pomembna osebna molitev, pa tudi molitev občestva, ne? Gotovo. Tako kot ste v vodo že dejali, spomnim se enega voda v prošnjo za potrebe, kjer je rečeno, dokler v Bog na središču našega življenja smo lahko mirni. Tudi sam to videl, če je Gospod v središču našega življenja, potem je vse na pravo mesto. Vedno znova pa se zaznava, da hitro se lahko zgodi, da se pač pozabi na tisti prostor, na tisti čas za sveto,
In človek se s tem spreminja. Mogoče tako in ne, ampak čez čas se pa zazna, da če ni molitve, človek bo stal drugačen. Morda bi lahko rekli, smanjka tudi kdaj moči. Tako da sedaj se pripravljam na škofijski misijon. Namen cilj škofijskega misijona je, da bi ljudi bili bolj verni, da bi se za Boga nadušili in tudi druge vabili življenje po veri. In tako skušamo vedno znova ljudi nekako povabiti Kristusa, ker tam bodo varni, če bodo imeli osebno z njim, potem bo verjetno vse prav teklo. Točno tako. Je Prekmurje še vedno žitnica duhovništva, kot smo nekoč pravili? Ja, zdaj, če bi podatke preverili, odkot izvirajo duhovniki, ki so posvečeni v zadnjih letih, ko sem jaz bil bogoslovijo, nas je bilo največ z dekanije Ljutomer. Sedaj to že mladko nimam, ampak odločitve za duhovniški poklic so tudi bile svoj čas zelo pogoste. Neka ocena se je zadnjič izpostavila, nekdo rekel, da ne vem, toliko in toliko 100 ljudi je bil en duhovnik, morda 300. Z zadnjem času je malo odločitve za duhovniški poklic. Hvala Bogu, kaj imamo pa odločitve za Kristusa. Mnogi laiki se tako lepo odločijo za življenje po veri. In tukaj vidim duhovniške poklice, duhovniške poklice v širšem smislu. Mnogi se lepo posvečujejo, posvečujejo svoje življenje. V zvezi z duhovnimi poklici pa živimo v upanju. Da bo Gospod tudi v te manjše družine poslal kakšen klic in koga povabil na to pot. Edi, še naši gledalci povabijo te molijo za svetost duhovnikov, tudi za svoje najbližje. Nam je lahko pri tem tudi sveta družina za vzor verjetno. Ja. Ko smo v cerkvenem slovesu odpravili te družine, je po družinah krožila podoba, ki je narisal Rigar. In ta podoba je bila vzeta iz naše cerkve. Tako da naši verniki se v tem, ko pridejo v svetišče, pogosto ne predstavijo pred tarje svet družine, tam prežijo svečo in se tudi priporočajo in tudi zmolijo za družine. In vse družina nekako živi v srcih naših vernih in verjam, da mnogi redno pogledajo na oltar svet družine in se priporočajo. Tako da v tem tudi vidim eno poro za naše vernike. Tako smo pri stranskem oltarju svete družine. To delo je naredil gospod Kregar. Ta podoba je krožila po naših domovih, ko je v cerkvi na Slovenskem bilo leto družine. Ob podobi svete družine so naše družine se povezale v molitvi in klicale Božji blagoslov v svoje življenje. Župnik Marko pripravlja tudi oddaje na Murskem valu. Morda, kako se poteka, kdaj je taj, kakšen je pravzaprav termin, kaj je pravzaprav namen tega medsebojnega druženja preko Valov Murskega radija, da Božja beseda pride tudi do poslušalcev. Ja. Tukaj vidimo velike možnosti, da se ne govori sodobnega človeka, marsikdo je poslušal z Murskega vala, nije pa ta stika z občestvom, s cerkvijo in zato se tudi redno odražujemo te vabil, oziroma na vabilo se odzivamo. Je pa res, da smo v ekumenski škofiji, tako da imamo razdaljeno na določeno nedeljo predstavnik romčanske skupnosti, ki se pregovori na določeno vinkašnje skupnosti, tudi katoliški duhovniki ali tudi laiki. Po odzivih ljudi potem vidimo, kako dobro je, da tam sodelujemo. Več, kad rečejo, toliko
lepega sem že slišal preko radijskih valov in mi je bilo, da je nedelja polepšena in v tem zaznamo, kako dobro je, da sodelujemo z sodobnimi mediji. Tu so, pravim, tukaj so tudi bolni pa ostareli, ki težko pa ne morejo priti v cerkvah, pa so osamljeni in je to pravzaprav medije tistih, če je Božja beseda prinese duhovnik v njegov dom, v njegovo postelje, verjetno ena velika dragocena, s katero se mi zdravi, tudi to se tega ne zavedamo. Ja. Na drugo stvar bi se spomnil, bi povezal to z mojo novo mašo, brat je takrat delal v domu za ostarele in je prinesel domačne podobice. In potem odgovori, starejši ljudi so bili, to pa nam veliko pomeni. S tem se nam zelo polepšali dan. Tudi molili bomo za tega duhovnika. In sedaj, ko obiščem kakšno družino, kakšno starejše ljudi, so zelo hvaležni. Če se naprej niso vedeli, pa povem, na tistem kanalu pa imate možnost, da spremljate maše vsak dan. In določenje je to čisto spremenilo življenje. So veseli, česarkoli, da je duhovnik, da je Božja beseda, da se kaj papa že pove. Tako da tukaj mnoge razveselimo na tako prost način. Lepo, lepo. Tukaj treba tudi omeniti vašega Božjega služabnika Daniela Halasa. Kako ga vi vidite, pa bodo par besed, kdo je, kaj kot ti znani so tudi gledalci po celotni Sloveniji, pa verjetno tudi tisti, ki še niso spoznali Božje besede, oziroma zelo malo tudi naše svetnike poznamo, kot jih dosti krat se jih tudi vseh teh slovenskih ne dotaknemo, pa prav tudi kakšne besede poveste, pa nas tudi kaj poučite. Z veseljem bi vam veliko povedal, ampak žal moram povedati to, da premalo vem, premalo ga poznam. Ja, Daniel Halas je v postopku za beatifikacijo. Najbolj pa ga spoznavam kot duhovnega velikana v tem, ko se kdaj slišijo kakve njegove misli, njegove besede. In z tega zdaj razbrati, da je res bil globok človek, osebno povezan s Kristusom, mora tudi garač za rast Božjega kraljestva. In preko teh drobcev se odkriva, kako dobro je slediti njegovemu zgledu. Zdaj, njegovo življenje, mučenec je za vero, delal je tudi v moje rojstne župnije, nekaj časa je bil Ljutomer v kaplan, poznije pa na zadnji župnik v Veliki Polani, kjer se ga tudi ostane, ker je pač se zdelo, da je navaren za državo. V Škofiji imamo Halasove shode, kmalo bomo tudi Farano Žubnije grad se drži njega shoda, kjer se redno moli za njegovo beatifikacijo, potem pa se tudi ob grobu se še ostavimo in tudi razmislimo o tem, kako nam je blizu ta duhovni velikan. Morda, kako pa je delovati v takšni ekumenski župniji, kajti s vami so tudi bratje? Franska vere. Ja. Ja. Nekateri vasi so prav razdeljene na pol, ampak to ne gre za razdeljenost v tem duhovnem smislu, ampak različni veri so posamezniki, živijo pa zgledno. Lepo se delujejo. Tako da mnogi povejo, da se to v zadnjem času zelo spremenilo, je neka harmonija, hvala Bogu. Ja, mešane družine so, mešan zakon in nekako tukaj so se skozi zgodovino tudi pravila spreminjala. Včasih je bil dogovor, če se zakonca na kristjanske vere rodi sin, bo vero prevzel po očetu, čeka po mame. V zadnjem času pa se nekako drži tega, kak je hiša. Če hiša te vere, potem če pride zet ali snaha, potem vzgaja po veri, kakor je hiša prebila. Tudi zemlja živa v zadnjem času, da potem od mama prevzame.
V naši sveti maši prihajajo starši obeh ver, tako da to je način našega življenja. Srečujemo se obojni in tako začušemo obogatiti. To je po svoje izziv, pa tudi drug drugemu lahko obogatimo. Kaj bi pa v koncu te zanimivo, da je položivljene s te naši gledalcemo, da bi jih tudi povabili na vaše žegnanje? Ja, 15. augusta po vabljeni Grački Mariji. Mogoče bi samo spomnil kolega, ki je pred časom šel v Uragvaj, je dejal, ti imaš pa tam kako podobico, milostne podobe Grački Marije, pa je prosim, da jih bom ponesel s seboj tja. Tako da zaupanje do Grački Marije gojiva tudi drugi po Sloveniji, tega smo veseli. Za veliko maše pa seveda dobrodošli v naši župniji, sploh tiste, ki morda še niste binogoričke. Lepo, lepo. Jaz se vam zahvaljujem za pogovor, za plemenite misli, ki ste jih podelili z našim gledalci v življenju. Želim obilo Božjega blagoslova. Vesel sem, da sem vas gostil prav na želji naših gledalcev daje pod poti. In po priprošnji Deške Mame Marije na vas Bog popelje tam, kjer pač On želi. Hvala za potrpljenje. Nekaj časa smo se dogovarjali. Tudi vam želim obilo žegna pri vašem poslanstvu. Pokloni. Dragi prijatelji, poslovili pa se bomo z tega lepega predela Goričkega, kjer ste, kot slišali gospoda župnika, ste lepo vabljeni, boste marsikaj videli, lepa narava, dobri ljudje. V naslednji oddaji bomo v Škofiji Celje, poslovili se bomo pa z tistim morda že pozdravljenim krščanskim pozdravom. Hvala Jezusu Marija. Yeah.